Kaj je eno blag z okusom limone, oh, kako je dober. Krema je res bogata in osvežilna, niti približno preveč sladka in niti preveč kisla. Popolno uravnotežena dobra. Lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. V studiju imamo kar precej vroče, ampak to nas ne bo ustavilo, da nas pečemo eno fantastično limonino torto. Torta, ki jo bomo spekli, vsebuje kar dve plasti bogate in osvežilne limonine kreme, sočen biskvit, ki ga bomo prav tako namočili in infuzirali z limono. In ne samo to, še v smetano bomo dodali aromo limone. To je res ena velika limona, ampak v dobrem smislu. Dajmo jo kar spečiti. Sprašujete, zakaj dajem limonino lupinco v smetano, je zato, ker preprosto želim imeti aromatizirano smetano. Zdaj, če bi dodali v smetano limonin sok, bi se ta sesedla zaradi kisline, zato uporabljamo lupinco. Skratka, celo limono olupimo, dodamo v smetano in tole more potem odstati v hladilniku, tam ene 5 do 6 ur. Dlej kot bomo pustili stati, več arome limone bomo dobili v smetano. Limonino lupinico dodamo v smetano in vse skupaj prestavimo na hladno. Dlje časa, kot jo pustimo infuzirati, več okusa bo imela smetana po limoni. Pa se dajmo počasi lotiti biskvita. Ta je en izmed mojih ljubših receptov, ki vedno uspe čisto raven. Jajca ločimo na rumenjake in beljake. Naj tukaj omenim še, da je fino, da so jajca sobne temperature. Beljaki me že čakajo v posodi mešalnika in najbolje, da jih začnemo stepati. Takole, ko imamo beljake že pobeljene in začnejo tvoriti že mehke vrhove, pričnemo dodajati sladkor v prahu. In vmes ves čas stepamo. Tole meringo oziroma beljake stepamo toliko časa, da bo krema še sijoča in gladka do mehkih vrhov. Sladkor v prahu dodajamo postopoma in ves čas stepamo. Vmes se lotimo še rumenjakov. Te rahlo razžvrkljamo. Zdaj pa dodamo še naribano limonino lupinico, ekstrakt vanilje in pa ščep soli. Tole premešamo in nežno umešamo v meringo. Zlijemo v bistvu kar v posodo mešalnika. Masa za biskvit je skoraj pripravljena, samo še moko presejemo in jo primešamo. Zdaj nekje v dveh korakih umešamo presejano moko, potem bomo pa dodali še olje in mleko. Vse skupaj ročno umešamo, tako da ohranimo čim več zračnih mehurčkov v masi za biskvit. Moko vmešavamo res nežno in najbolje kar ročno z lopatko. Kakšno žlico mase za biskvit damo na stran in prilijemo olje ter mleko. Vse skupaj je zopet na sobni temperaturi. Tole premešamo in nato vlijemo nazaj k preostanku mase za biskvit. Skupaj še enkrat nežno premešamo.
Sedaj pa vzamemo pekač za torto, jaz imam premer 18 cm, super pa uspe tudi, če uporabite 20 cm. Maso takole malce izravnamo in jo prestavimo v ogreto pečico. Takole, tole gre zdaj v pečico, 18 cm obroč za torte imamo. Zdaj damo tole noter na sredino, brez ventilacije, za 30 minut. Bomo pekli pri 150 stopinjah, potem pa zadnjih 5 minut oziroma dodatnih 5 minut bomo pa dvignili temperaturo še na 170 stopinj. Vmes, ko se biskvit peče, pripravimo še sirup, s katerim ga bomo namočili, kajti v to torto hočemo jeti res čim več limone. 2 deci vode imam v loncu, dodal bom 150 g sladkorja. Tole bomo potem segreli do vretja oziroma še prej dodali lupinico cele limone in pa po želji bomo dodali še, jaz bom dodal še 1 deciliter limončela, pa lahko ga pa preskočite, če ga nimate ali pa dodate malce limoninega soka. Pa mimo grede, minister za zdravje opozarja. Tle gor. Limonino lupinico dodamo k sladkorju in vodi, segrejemo do vretja, kuhamo kakšni 2 minuti, nato pa odstavimo, da se popolnoma ohladi. Zdaj se pa lotimo limonine kreme. Jajca ubijemo v večjo skledo. Dodamo jih sladkor in vse skupaj premešamo. Nato pa stisnemo še limonin sok. Ta limonina krema je res čudovita in jo lahko uporabimo v marsikateri sladici. Limonin sok zdaj zlijemo v posodo in ga segrejemo skoraj do vretja. Vmes pa v hladni vodi namočimo še lističe želatine. Ko limonin sok zavre, ga odstavimo, nato pa z njim temperiramo jajca. Počasi ga vlivamo in ves čas stepamo z metlico. Ko tako porabimo ves limonin sok, preprosto vse zlijemo nazaj v lonec in segrevamo na srednjem ognju ter ves čas mešamo z metlico. Mešamo pa toliko časa, da se krema zgosti. Nato vzamemo želatino, jo ožamemo in jo primešamo v še vročo kremo. Kremo nato precedimo skozi cedilo, tako da se znebimo morebitnih grudic. In sedaj bomo umešali še maslo, narezano na kocke, ki je pa fino, da je vsaj rahlo hladno. Umešamo ga pa v parih korakih. Kremo imamo pripravljeno, biskvit spečen, to se mora zdaj vse fino ohladiti. Vzamemo živilsko folijo, jo damo na gladino kreme, zato da ne bo nobene skorice. Ker če pride zrak vmes, se bo nadela skorica, ne? Sicer pri pudingu imamo sladkasto skorico, ampak obstajajo tudi ljudje, ki je nimajo. Tole gre za nehladno, vse za 1-2 urci, tako da stisne krema. Biskvit je skoraj pečen, za zadnjih 5 minut dvignemo temperaturo na 170 stopinj Celzija, nato ga pa odstranimo iz pečice. Vzamemo tudi sladkorni sirup, kateremu odstranimo vse limonine olupke in mu ulijemo limonin sok ali pa limončelo. Zdaj pa vzamemo ohlajeno kremo in jo malce premešamo z lopatko. Na takšen način bomo kremo zrahljali in brez skrbi, če slučajno izgleda malce zrnasta, nič hudega, ko jo bomo nabrizgali na biskvit, bo popolna. Sedaj jo prestavimo v dresirno vrečko, lahko pa uporabimo tudi vrečko za vlaganje. Vzamemo sirup in z njim namočimo prvo plast biskvita. Čez nabrizgamo kremo in jo z lopatko poravnamo. Kremo smo dodali tako maslo kot želatino, zato bo bolj čvrsta in jo lahko nabrizgamo na malce bolj debelo.
Takole jo z lopatko zgladimo, na to pa gor postavimo drugo plast biskvita in ga ponovno namočimo z našim čudovitim limoninim sirupom. Ponovimo vajo še z drugo polovico limonine kreme, torej nabrizgamo jo takole v krogu na biskvit in jo nežno poravnamo z lopatko. Biskvit lahko tudi ob straneh obmažemo z limonino kremo. Še zadnja plast biskvita, ki jo prav tako namočimo, če je takole kot moj ob straneh malce večji, tudi nič hudega, lahko ga obrežemo na tej točki. Poglejte, torta je skoraj že sestavljena. Zdaj pa samo pripravimo še našo limonino smetano. To je tista zadeva, ki smo jo na začetku dali infuzirati. Torej, smetani dodamo sladkor v prahu in jo stepemo do čvrstih vrhov. To smetano sedaj uporabimo za to, da obmažemo torto. To predlagam, da naredite v večjih korakih. Najprej tanjšo plast smetane na to torto mogoče postavimo na hladno in ponovimo še z drugo plastjo smetane. Zdaj pa torto samo še okrasimo. Jaz sem se lotil tega kar po navdihu. Ostalo mi je nekaj smetane, s katere sem naredil rob in pa povrhu dodal še kandirane koščke citrusov. Pa seveda še ena rezina sveže limone, tako da je še bolj sveže. Ta torta je res čudovito uravnotežena. Prav v vsaki komponenti najdemo kakšen del limone. Želim vam veliko zabave pri ustvarjanju in dober tek!